S čim se ukvarjate tukaj? Tu na Zavodu za varstvo pri delu imamo 3 centre. Eden izmed njih je Center za fizikalne meritve. Zdaj v laboratoriju za fizikalne meritve že samo ime pove, da se bomo ukvarjali z fizikalnimi meritvami. In to so na primer mikroklimatski pogoji, mi delamo meritve in analize leteh, potem osvetljenosti, vibracije. Izmed glavnih panog, ki jih pa izvajamo, so pa meritve hrupa. Kaj sploh je hrup? Hrup je neželeni moteč zvok. Zakaj merimo hrup? Želimo si, da tam, kjer bivamo oziroma delamo, da je hrupa čim manj. In zato nam slovenska zakonodaja veli, da je treba meriti hrup. Zato obstajajo različne uredbe in pravilniki za vsako posamezno področje, kot so delovno okolje, življenjsko in naravno okolje ter hrup v stavbah. A je določeno, kako glasno je lahko v nekem prostoru? Seveda, da je. Imamo nek pravilnik o zaščiti hrupa pred stavbah in nam tehnična smernica narekuje, koliko točno je lahko hrupno, recimo tu, kjer smo sedaj. S čim vse merimo hrup? Tu za vas sem pripravil naše pripomočke, ki jih uporabljam pri meritvah hrupa. Klasičen merilnik, merimo naravno in življenjsko okolje, potem uporabljamo ga v gradbeni akustiki tudi in na splošno hrup za vse panoge. Če imamo na primer delavca, ki dela na več različnih hrupnih območjih in ne moremo vse zajeti v 8 urah, ko je on zaposlen v službi, uporabimo osebne dozimetre. Osebni dozimeter v bistvu ima tule nek tak hakelček, damo lahko na tvoj puloverček. Torej, to bi imel gor, če bi recimo delal na ladji in vi ne bi mogli iti z mano. Jaz bi uporabil ta merilnik takrat, ko bi ti delal na ladji, 2 uri na primer v pisarni, 2 uri v neki strojnici in potem bi vse skupaj seštel in videl, kakšnem hrupu si bil izpostavljen. Ali pri delu uporabljate slušalke? Seveda jih uporabljamo. Kadar smo izpostavljeni visokim ravnem, je to nujna obvezna varovalna oprema. Kaj pa je torej tukaj? Temu pa rečemo udarni koniček oziroma vir za udarni hrup. To je hrup, ki se širi neposredno po konstrukcijah. Deluje pa tako, da v bistvu simulira kot neko teptanje. Ko delamo gradbeno akustiko in merimo stropove oziroma medetažne konstrukcije, nas zanima, koliko se recimo stopinje sliši v spodnjo nadstropje. Ga bom kar vklopil. To je pa res glasno. Kaj da bi nekdo te potopil? Ja, kako ga labo. Kateri je bil najglasnejši hrup, ki ste ga kdaj izmerili? Na streliščih in ob razstreljevanju v raznoraznih kamnolomih. Začeli bomo z meritvami hrupa gradbene akustike. Trenutno se nahajamo v oddajni sobi. Tu bomo namestili zvočni vir, tu imamo ojačevalec, priključili ga bomo na napajanje, uporabili bomo stativ, dali ga bomo na višino približno 2 metrov in začeli s proizvajanjem hrupa. Pa začnimo. A že rabiva slušalke? Ne še. A torej ful glasno? Bo kar, ja. Ravni so tudi do 130 decibelov. A to bo tako kot na kakšnem gradbišču? Zelo podobno, ja. Zakaj pa to rabimo? To je pa naš merilnik hrupa. Ampak, ali ne bomo mi v sosednjem prostoru merili hrupa? Seveda, ampak najprej bomo pomerili pri samem zvočnem viru. V kateri enoti se pa meri hrup? V decibelih. Ojoj, to je ful glasno! Ja, ful. Zato pa hitro slušalke gor. Ja, a me sploh slišita? Ne. Veliko boljš. Ampak se še vedno malo sliši. Ja, to pa res. No, točno to, kar se sliši, bomo pa sedaj z merilnikom preverili, koliko kaže. Po zakonodaji mora ta stena biti 52 decibelov. Koliko pa mi dobimo? 58? To je pa kar v redu, kaj ne? Dajmo zmeriti še hrup v naravnem in življenjskem okolju. Tu vidimo cesto, pa dajmo pomeriti cesto, da vidimo, koliko se jo sliši. Se vam zdi hrupno? Ne. Ne, ni hrupno, malo se sliši, ampak ni preglasno. Tudi merilnik pravi podobno.